otroški spomin sega zelo, zelo daleč, ne bom povedal letnico, ampak recimo, da sem bil star pol drugo leto, 2 leti še ne, in to ne na morskem pomolu, na otoku Braču, v mestu Supetar, si takrat nisem vedel, kje sem, ne, ampak potem sem zvedel, ne, čepim tam na tistem pomolu in jokam in si opazujem tukajle en pavc na nogi, ki je bil ranjen. In sem se počutil popolnoma osamljenega na celem svetu, kljub temu, da je bilo to morje, ne. In to je, torej, kot se spominjam, to je prvi spomin. In iz tega obdobja je tudi ena fotografija. Torej, tako da to je resnično prvi spomin. Zdaj pa ne vem, zakaj potem nekaj časa ni nobenega, ampak naslednji je pa, ko pred vrtnimi vrati imam v roki časopis, ne, in berem, recimo pri 3 letih ali pa ne vem koliko, pa pride sosedov, starejši fant, pa prav, Milan, a ti bereš? Ja, sem rekel, seveda, pa mi obrne časopis na ta pravo stran, ne. Tako je, to moje zanimanje za branje in za literaturo, morda, ne vem natančno, ne. Potem je spet ena praznina v otroških spominih in potem je moj spomin na mojega očeta, ki cepi drva v kleti in mi otroci smo vedno radi bili blizu njega, ker je on hude zgodbe pripovedoval med tem, ko je cepil drva, in to je bila prva svetovna vojna v glavnem. In to je bilo hujš kot ne vem kakšna pravljica. In medtem je mene on naučil tudi eno pesem, ki je imela toliko kitic. In naslov te pesmice je Jutri bo Miklavžev god. In jaz sem se jo fino naučil in potem je pa vsako leto v našem Faražu tukaj, ne, v tej Plečnikovi cerkvi, je bilo Miklavževanje in na tem Miklavževanju so nastopali angeli, parkeljni in tako dalje. In ne vem, kako je meni prišlo na pamet, da bi jaz tam to povedal pesmico, ker otroci so recitirali, pa prepevali, pa vsak čim več je povedal, več je dobil. Vsak je dobil nekaj. Tam, ne doma. Moja mama rekla, to se bo ustrašil, to ne bo nič. Potem je šla k našemu patru Metodu. To bom, nalaž to pripovedujem. Ja, je rekel, če se pa ne boji parkeljnov, pa ne pride. In se spominjam živo, kot je bilo včeraj tega Miklavževanja. Jaz sem brez napake odrecitiral, to je res toliko kitic. In takrat sem jaz marsikaj spoznal. Tudi eno sošolko od sestre, ki je bila angel. Lepa je bila kot Madonna, ne, ampak to pustimo. Ampak spoznal sem jo med angeli. To sem razlagal, jaz ne bi smel tega. Angel je angel, ne. In potem pa kmalu sem prišel na misel, kako bi bilo lepo, da bi bil jaz eden izmed teh lepo oblečenih ministrantov, ko imajo tako lepe obleke, pa rdeče kroglice, pa bele te, spodnje rdeče, pa tako naprej. In jaz sem pri 5 letih postal ministrant. Pri 5 letih.
In to seveda so pa moji zelo živi spomini. In moram povedati, da sem ravno temu patru Metodu, ki je bil pa tudi glasbenik in je bil izredno mila oseba na vizavi enemu drugemu, ki nas je, se mene ne, ker me ni bilo treba, ampak sošolce po šoli, po prstih, to je bilo, so bile navade pedagoške. Ja. Po prstih. No, in tam sem jaz tudi začutil, kaj je to estetika. Ker ko sem jaz šel, to Šiška je bila drugačna takrat. In to, kar je zdaj pozidano, to je bil polje. Jaz iz te cerkve administrirane sem šel čez polje domov. Ni bilo nobene bajte. In jaz sem se nekajkrat ozrl nazaj, jaz sem užival v tej stavbi, v tej cerkvi Frančiška Asiškega. Meni je to en lep občutek, pa nisem vedel, da je to estetski čut. In ja, še enega dogodka se spomnimo, ki bo zanimiv, kako sem zares vzel ta svoj prvi poklic. Je bila ena huda zima, med vojno, to vse, zdaj že, ker pri 5 sem začel, pri 6 je začela vojna. Mi je lulat prijel pri oltarju svetega Antona, in jaz se nisem upal vanjeti. Jaz sem mislil, da bo to rob, božji rob. A veste, kaj je to božji rob? To je smrtni greh, najhujše sorte in ga živ peko skoraj. In sem tam lužo naredil, takrat pa mi nismo imeli dolgih hlač. Mi smo imeli kratke hlače, pa volnene štumfe, pa štrumpantline. A to veste, kaj je to štrumpantl? To je priprava, s katero se nogavice pričvrsti gor in tako naprej. To je bilo vse polulano. In potem, ko je bilo konc maše, seveda se nisem upal vzeti mašno knjigo, ker je ministrantova stvar, in jo za zakristijo nest, in sem pobrisal iz cerkve in potem šel čez polje domov, ampak moram priznati, drug dan, ko sem prišel, niti besede ni bilo o tem. To se pravi, da je bil ta moj pater Metod kunde, da je bil dejansko ta prava oseba, ker za mene je bila to travma, huda travma.